Tudi jaz sem vesel dejansko, da je prišlo do tega, da smo formirali kontaktno točko OVE, da smo v bistvu, da nastaja, če rečem temu, na terenu neka četica svetovalcev, kateri bomo predvsem na občinskih nivojih igrali lahko ključno vlogo pri pospeševanju projektov. Zdaj, na Goleji se že dalj časa ukvarjamo z fotovoltaiko, namenoma imam na prvi strani sončno elektrarno naproti hrupni ograji avtoceste, hitre ceste v Vrtojbi, je bila postavljena že leta 2012, tako da smo že takrat pokazali, da se da umeščati v bistvu naprave tudi na degradirana območja. En prvih skupnostnih projektov je podružnična šola Budanija v občini Ajdovščina, imamo pa že primere projektov po novem zakonu o spodbujanju rabe obnovljivih virov energije, kot je v občini Kanal ob Soči. Tako da jaz bi najprej izpostavil to dejstvo, da dejansko kot članica Evropske skupnosti si Slovenija postavlja zelo, zelo visoke cilje obnovljivih virov energije do leta 2030. Uvodoma je Iztok povedal, da trenutno še vedno zaostajamo za te starimi cilji, nismo na 25%, dejansko pa se kaže, da cilj na evropskem nivoju je 45, tudi če se bomo kaj spogajali, v bistvu postavili se bomo v prenovljenem nacionalnem energetskem podnebnem načrtu nove cilje, ti bodo verjetno preko 40%. Tako da zdaj, če si predstavljamo, kje smo, pomeni velik, velik izziv za vse nas, da to dosežemo. In eden izmed ključnih pomenov so tudi lokalne energetske skupnosti. To so projekti, ki nastanejo od spodaj na zgor, kjer občine igrajo aktivno vlogo, s tem tudi lokalne energetske agencije, da se dejansko razvije projekte, skupnostne projekte, predvsem na stavbah v lasti občin, ravno tako na parkiriščih v lasti občin ter drugih zemljišč v lasti občin, in da se, kolikor je mogoče, vključuje zraven tudi občane, tako da imajo tudi občani neko korist od tega. Čeprav imajo korist že s tem, če zmanjšamo stroške za električno energijo v javnih zavodah, na čistilnih napravah, dejansko s tem nižamo položnice in je korist tudi za občane. Ko govorimo o samooskrbi, mislim, da individualna samooskrba je vsem poznana. Imamo potem, tako tudi definiran nov zakon, energetsko skupnost večstanovanjske stavbe. Tu je veliko izzivov pred nami. Dejansko vemo, da glede na težave, ki jih imamo, določene zakonodajne omejitve stanovanjskim zakonom, oziroma tudi stvarnopravnim zakonikom, imamo kar nekaj ovir, ki jih bo treba premagati, lahko tudi skozi energetske skupnosti večstanovanjskih stavb, do projekta poženemo. Dodaten izziv so pa večje, širše energetske skupnosti, kot sem omenil tukaj, imajo občine lahko zelo pomembno vlogo. In tu bom zakonodajo bom šel malo bolj na hitro skozi, ker tega je ogromno in to si boste lahko pogledali, pa mogoče na koncu več pri konkretnih primerih za ustavo. Tako da skupnostno samooskrbo definira zakon o spodbujanju rabe obnovljivih virov energije kot v bistvu povezava vsaj dveh končnih odjemalcev z vsaj eno napravo samooskrbi. Tu ima kot tipsko shemo sonce in tudi to prikazano več mogoče kasneje. Zelo pomembno je, da 37. člen določa pravico do samooskrbe. To pomeni, da v bistvu, če imaš pravico, potrebno to pravico tudi zagotavljati. Tudi z tega naslova so tudi neke zahteve, obveznosti, tudi do distribucije, da bodo sledile temu povpraševanju, zato da bodo projekti sploh izvedljivi. Kakšne so oblike energetskih skupnosti, sem pa že povedal.
Kar je zelo pomembno, je tudi to, da vsak končni odjemalec z samooskrbo dejansko sklene s svojim dobaviteljem za električno energijo pogodbo o samooskrbi. To morajo tudi dobavitelji skleniti, kadar pride do tega. In če pogledamo pa nov zakon o spodbujanju rabe obnovljivih virov, napram staremu energetskemu zakonu, imamo sedaj tudi možnost, da v tej pogodbi, oziroma skoraj moramo definirati v tej pogodbi tudi določbo o odkupu viškov električne energije. Tako da govorimo o teh tako imenovanih aktivnih odjemalcih, ki so na eni strani kupci, na drugi strani lahko tudi dobavitelji električne energije iz obnovljivih virov energije. Sprememba, ki je tukaj, je v 39. členu zakona tudi obračun omrežnine. Vemo, da po starem energetskem zakonu se omrežnino ni plačevala tisti, ki je bil vključen v samooskrbo, po novem se pa na vso iz omrežja prevzeto električno energijo plača omrežnino. Tisto na oddano, ne, na prevzeto pa je. Tako da tu se nekoliko zadeve spremenijo. Zelo pomembna je tudi sama uredba kot podzakonski akt samega zakona in tu moram izpostaviti ključ delitve proizvodnje, ker vedno, ko govorimo o skupnostni samooskrbi, moramo mi to proizvodnjo na nek način razdeliti in ključ delitve proizvodnje je procent na pet decimalk, dejansko, kako se bo proizvodnja razdelila med člane skupnosti in seveda vsota mora biti ena. Tako da je vsa proizvodnja razdeljena. Količinski delež je pa potem v kilovatnih urah ta delež same proizvodnje izražen. Tako da, kot sem že prej omenil, se sklene pogodba o samooskrbi z dobaviteljem, zraven se priloži običajno, dejansko se sklene med člani v bistvu pogodba o ustanovitvi energetske skupnosti, kjer se na pet decimalk natančno definira ta proizvodni delež, ta ključ in to tudi potem je treba priložiti, kadar se samo napravo registrira, tako da dejansko potem, če ko distributer zbere skupaj, ko ima vse te pogodbe z vsemi člani, kjer je tudi možno, da vsi člani nimajo istega dobavitelja, dejansko se ta skupnost registrira. Tako da potem tudi glede na način obračuna energije, potem distributer mesečno, če to mesečni obračun posreduje podatke o proizvodnji, po proizvodnem ključu dobavitelja električne, kateri potem lahko izvede sam obračun. Tako da to je v bistvu zelo pomembno, da se te korake pravilno izvede, zato tudi običajno se naredi neka študija, analiza prejšnje rabe znotraj članov, zato da se proizvodni ključ tako določi, da mi čim več proizvodnje tudi porabimo. Ker če bi šli na trg, vemo, da viške, takrat, ko so viški, so cene nizke in tukaj ne bi bilo neke ekonomike, najbolj se splača neki skupnosti, da 100% porabi proizvodnjo v bistvu znotraj skupnostne samooskrbe. Za razvoj projektov, kjer ni investitor občina, je zelo pomembno tudi to, da je lahko lastnik oziroma upravljavec naprave za individualno skupnostno oskrbo tretja oseba. Tukaj se nam potem odpirajo možnosti javno-zasebnih partnerstev, primer sta Mestna občina Ljubljana, Mestna občina Kranj, oziroma tudi, da gremo potem v neko obliko javnega poziva in ravno tako potem pogodbenega razmerja, ne vem, primer občine Kanal ob Soči. Torej, to je potem pomembno, ker imamo poleg tega, da je ali direktni investitor občine ali da gre občina v zadrug, možnost tudi dejansko, da se oblikuje energetska skupnost na osnovi pogodbe. Potem v 10. členu je tudi definiran način obračuna električne energije, tudi vseh prispevkov in dajatev, tako da
Tu spet imamo to določbo, da se omrežnina plačuje. So pa nekateri prispevki nižji oziroma oproščeni, ker gre za samo oskrbo. Tako da tu bom spet izpostavil, kasneje mogoče malo bolj tudi, da je treba izredno paziti, kakšno je obračunsko obdobje. Zakon, mi imamo tako, da imamo tudi veliko krat nastane malo izmede, ker imamo različne pojme, zato ker prenašamo različne direktive v našo zakonodajo, tako da se potem pojavlja na eni strani, če gledamo zakon o spodbujanju rabe obnovljivih virov energije, skupnost obnovljivih virov, ko vzamemo zakon o skrbi za električno, imamo energetsko skupnost državljanov, ampak v bistvu gre za isto stvar, mogoče malo drugače definirana, prav zaradi tega, kaj izhaja iz različnih evropskih direktiv. In 24. člen dejansko zakona o skrbi za električne energije je pomembno predvsem zaradi tega, ker jasno definira, da se lahko v energetsko skupnost državljanov vključijo tudi občine. Kar pomeni, da imamo odprto to pravno podlago, da so občine lahko ustanoviteljice in članice energetskih zadrug. Na tej osnovi so potem tudi nastale prve te zadruge, kot imamo recimo v Hrastniku, v Kopru, in tudi v drugih krajih. Poudaril bom še, avgusta je bil dejansko sprejet tudi zakon o uvajanju naprav za proizvodnjo električne energije, za obnovljive vire energije, prav z namenom, da se pospeši projekte, da se vsaj pri večjih napravah nekoliko pohitri s postopki umeščanja v prostor. In tu imamo potem v 8. členu določena ta prednostna umeščanja fotonapetostnih naprav, kot so strehe objektov, utrjena parkirišča, potem cestna zemljišča, razne železniško omrežje, recimo zaprta odlagališča, kakšni opuščeni kamnolomi, in tako naprej. Tako da tu imamo tem definirano, na katera se ta območja, na katerih bo lažje umeščati naprave, kot do sedaj, ker vemo, da vedno, ko smo omenili kakšno OPN, ovo OPN, to so tekla leta. Potem tu nadalje v 9. členu ZOMPE-ove dejansko se tudi definira za novogradnje, če gre za novozgrajene objekte, tlorisne površine na 1000 metrov je obvezno postavitev tudi fotovoltaičnih naprav, ravno tako, če gre za novo gradnjo utrjenega parkirišča. Tudi pri rekonstrukciji objektov dejansko imamo isto to vrednost, da nad 1000 kvadratnih metrov bo potrebno umestiti fotovoltaične naprave, razen seveda, ker iz nekih razlogov to ni izvedljivo, ali da ne dopušča elektroenergetsko omrežje, ali da so tu neka varovanja kulturne dediščine in tako dalje. Imate spodaj napisano, ne bom vsega navajal. V 12. členu pa se postavlja obveznost tudi na obstoječih objektih, tudi tu je tale meja malo višja in na strehah obstoječih objektih govorimo o 1700 kvadratnih metrov tlorisne površine, oziroma v utrjenih parkiriščih tudi 1700 kvadratnih metrov in spet te omejitve, v bistvu, če so neki utemljeni razlogi, da to ni izvedljivo. Tudi to, v bistvu, kot če rečem, neki člani kontaktne točke, vidimo, da tudi pri umeščanju projektov obnovljivih virov energije v prostor imamo neko vlogo, sploh tisti, ki izhajamo iz lokalnih energetskih agencij, ker vemo, da za občine pripravljamo lokalni energetski koncept, kjer bo večji poudarek tudi, da je lokalni energetski koncept usklajen s prostorskimi akti občin, kar pomeni, da imamo tu neko povezavo potem med lokalnim energetskim konceptom, občinskim prostorskim načrtom, občinskim podrobnim prostorskim načrtom in tu bomo mogli že definirati potencialne lokacije,
kjer bomo lahko umeščali projekte obnovljivih virov energije. In v bistvu občina spet ima tu lahko aktivno vlogo, da pri tem nastajajo tudi neke lokalne energetske skupnosti, tako da se lahko vključujejo zraven v projekt tudi občani, tudi v bistvu kakšna mala lokalna podjetja. Tudi tu se te možnosti odpirajo in tudi s tem namenom se je v bistvu izvajala, tudi se bo mogla še dokončati identifikacija potencialnih lokacij, kjer se bo lahko to dogajalo in tu bomo mogli tudi v nadaljevanju našega dela s kontaktno točko potem pospeševati te projekte na občinskem nivoju. Zdaj tu v bistvu v principu, kot sem že omenil, imamo dve možni obliki skupnostne samooskrbe. Eno je, da se končni odjemalci povežejo na podlagi pogodbe. Tu imamo veliko krat primer, da je investitor tretja oseba oziroma da je investitor sama, če rečem, občina temu. Na drugi strani imamo pa možnost, da se ustanovi pravno osebo, torej to je tudi podlaga. V primerih dosedanjih imamo največ primerov, da se ustanavlja zadruge. Zadruga je v bistvu ena taka najbolj enostavnih oblik pravne osebe in to mislim, da je tudi najboljši izbira, če gre za take običajne manjše projekte, postavi se sončno elektrarno na neko javno stavbo in se zraven vključijo nekaj občanov ali pa v bistvu se vključijo tudi kakšna mala podjetja lokalna, ki so v okolici te naprave. Druga zgodba so lahko tudi večje zgodbe, tam prije potem lahko do družb z omejeno odgovornostjo, s kakšnimi projektnimi podjetji, kjer dejansko gre za večje naprave in tudi potem tudi z vidika lastništva mogoče malo večje, več lastnikov, pa tudi potem in večji investitorji, ki vlagajo v večje naprave, da se sploh lahko zgradijo. Zdaj tu imate pa primeru, v bistvu na podlagi pogodbe je običajno zadaj veliko krat javno-zasebno partnerstvo, to je mestna občina Ljubljana in pa mestna občina Kranj. Tudi na podlagi pogodbe je tudi druga oblika dejansko, da gre preko javnega poziva, imamo primer občine Kanal ob Soči. Koliko gre pa za zadrugo, dejansko tam je potem zadruga, investitor in se skozi zadružna pravila dejansko potem določijo samo medsebojne razmere, kako to teče, da tam bo mogoče potem še kaj kasneje. Tudi to je pa en primer mogoče malo večjega projekta, kjer lahko nastaja celo viški obnovljivi vir energije, pa pride celo lahko do proizvodnje vodika, tu imamo potem neko večjo skupnost obnovljivih virov energije in lahko zadrug, samo član te skupnosti, imamo tudi večje investitorje, so investitorje večje projekte. Tudi to je vedno potem, sam model je odvisen od tega, zakaj se v bistvu gre, kakšno napravo, kakšne velikosti se postavlja. Zelo pomembno je, da imamo pri tem spodbude, ker vemo, da spodbude pospešimo izvajanje predvidenih projektov in s tem tudi sledimo potem ciljem, ki smo si jih postavili na področju obnovljivih virov energije. Borzen je dejansko objavil razpis za pravne osebe na področju sonca, sicer že zaprt, vendar vemo, da bo sledil še en razpis. Za javni sektor pa čakamo dejansko, da bo Ministrstvo za okolje, podnebje in energijo objavilo razpis za osebe javnega prava z nekoliko višjo intenzivnostjo tudi same pomoči, tako da tu večina občin je že v nizkem štartu, da svoje projekte prijavi. No, vsej zaprezen sem že omenil, tako da je pa tu še vedno odprto za druge obnovljive vire energije, ne vem, kakšne večje toplotne črpalke, lesno biomaso, tako da tudi tu se da še vedno
prijavljati projekte, pa mogoče nekaj še o primerih dobrih praks. V bistvu sem zelo zadovoljen, da je Ljubljani uspelo izvesti preko postopka javno-zasebnega partnerstva neko večjo energetsko skupnost, katera zajema 47 naprav, predvsem pa zaradi tega, ker so tu do dobavitelja uveljavili tako imenovani net billing, mesečni obračun energije. Ker če gremo mi v skupnostni samooskrbi, nasploh, če so vključene noter, ne vem, šole, vrtci, ki vemo, kakšen imajo profile rabe, glede na profil proizvodnje, potem je tista stopnja čiste samooskrbe izredno nizka in tudi ekonomika potem slaba. Tako da ti projekti so zanimivi, če imamo mesečni obračun energije, podobno kot prej, ker je bil letni obračun, ko smo govorili o net meteringu. Tako da neko notiranje za v bistvu člane samooskrbe, ki nimajo velikega pasnega odjema električnega, je to v bistvu rešitev, če ne pa teh projektov ne bo. Tako da tudi tehtamo, ali nekje nekaj popustimo, damo, zato da imamo potem sploh projekte. Seveda se na drugi strani dobavitelji tam upirajo, ampak gremo z ene skrajnosti. Prej smo imeli letni nivo, potem pa nič, oziroma je mesečni nivo neka rešitev za skupnostno samooskrbo. Vendar sem predlog je samo za javne odjemalce in potem tudi občane, ki noter v ta predlog zakonski ni, so bile vključene dejansko pravne osebe v javni lasti. To je še stvar diskusije. Javna obravnava se je sicer zaključila. Na drugi strani sem pa že omenil, imamo pa kanal ob Soči, smo pa dejansko izvedli javni poziv na podlagi zakona o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti in tam napovedali namero, da smo imeli pol še pogajanje glede same cene električne energije iz teh skupnostnih naprav. Tako da tam so merila, tega ne bom šel v detalje, ker imate na razpolago celotno študijo in si lahko vse to preberete. Potem, to smo že govorili, da je pomembno, da je dejansko tretja oseba lahko lastnik. Tu imate tudi primer iz kanala. Dejansko dve elektrarni ste se izvedli. To sem prej vam razlagal, to je zelo pomembno, ta ključ delitve proizvodnje in vsa ta mora biti sto. Na tak način dejansko sploh potem lahko teče zadaj obračun energije. In kar govorimo sploh v javnem sektorju, dejansko, kaj nam je cilj v skupnostni samooskrbi, da proizvodnjo porabimo zase. In če gledate dejansko, sploh če gledamo neke šole, poleti so zaprte, poraba je izredno majhna, moramo iskati potem še dodatna merilna mesta, ki jih vključimo v tak projekt, zato da se proizvodnja porabi. Sicer bomo to proizvodnjo lahko prodali po izredno nizkih cenah in ekonomika ne bo tista, ki jo pričakujemo. Zato običajno tu imate sicer primer, ko so šola, vrtec, običajno vključimo zraven še kakšno čistilno napravo, ravno tako v lasti občine, katera deluje tudi poleti in tako potem lahko zapolnimo to proizvodnjo. Tako da tu je treba paziti predvsem, da pridemo do nekega mesečnega obračuna, tu imamo na mesečnem nivoju tudi lepo prikazano in tu treba paziti že, ko se gre v javno naročanje za dobavo električne energije, da se dejansko tam, kjer je samooskrba, uveljavlja mesečni obračun. Primer Kranja mi je izredno zanimiv, zato ker se ob tem izvaja še ukrepe trajnostne mobilnosti, tako da ta povezava, sploh če gledamo občinski nivo, proizvodnja,
električne energije, z obnovljivimi viri energije, obenem tudi reševanja problemov trajnostne mobilnosti v mestih, predvsem nekaj si lahko pomagamo pri tem razkoraku med profilom proizvodnje in porabe, tudi z integracijo hranilnikov. Tu bo vedno večji poudarek, sploh ko se bo uveljavil nov tarifni sistem, ki bomo imeli po časovnih blokih in bomo mogli gledati, da mi dejansko jemljemo iz omrežja električno energijo takrat, ko je v nižjih tarifah, ne takrat, ko je v visokih. S tem se bomo bistveno lahko zmanjšali stroške za energijo, kar pa pomeni, da bomo nekako mogli biti vključeni v imenovano pametno omrežje, kot sem že prej omenil, da bomo dejansko potrošniki in proizvajalci v obenem in nekako se potem tudi preko informacijskega komunikacijskega sistema vklapljali in regulirali dejansko sam odjem in pa oddajo električne energije v omrežje. Seveda tudi, kot sem prej omenil, igrajo ključno vlogo tudi hranilniki, kjer pa imamo neke velike proizvodne naprave. Ne vem, postavimo na neko degradirano območje, lahko tudi opuščenkam na 10-20 megavatov veliko elektrarno. Tam, ko bomo imeli viške, v bistvu je najbolj smiselno, da se v bistvu vidi tudi možnost proizvodne vodika in takrat, ko bo elektrika najdražja, dejansko bo lahko se iz vodika nazaj dela elektra. Podoben princip, kot recimo imamo črpalno hidroelektrarno in dejansko takrat, ko je cena najnižja, črpamo vodo na višji nivo in takrat, ko je najdražja, spustimo in tu elektriko prodamo. Tudi za zaključek, dejansko prepričan sem, da skupnostni projekti po principu od spodaj navzgor bodo igrali pomembno vlogo pri doseganju nacionalnih ciljev obnovljivih virov energije in potreba zato tega v teh ciljev sodelovanja vseh akterjev, tako če rečem, na strani lokalnih skupnosti, pa lahko lokalnih energetskih agencij, pospeševalcev, svetovalcev, ob ustrezni podpori tudi pristojnega ministrstva. Ravno tako bo treba iskati znotraj ekosklada v bistvu neke nove produkte za financiranje skupnostnih projektov. Vemo, da tu imamo težave, kako financirati projekte energetskih skupnosti, večstanovanjske stavbe, ravno tako bi treba videti za zadruge. Zadruga se na novo pojavi, je nova pravna oseba in tu vedno nastanejo potem težave z vprašanji zavarovanja garancij in v tej smeri bo treba neke rešitve iskati. Seveda pa tudi tako na preko MOPE-ja, Borzena, tudi da so tu neke spodbude, podpore. In ko omenjamo te velike naprave na degradiranih območjih, smo že večkrat dajali pobudo, da se 10% proizvodnje nameni lokalni energetski skupnosti. S tem bi bistveno pospešili umeščanje naprav v prostor, ker bi obstajal lokalni interes, da se naprava zgodi. Če gre na silo, vemo, da potem na drugi strani nastaja odpor in je težje umeščati takih naprav. Sem pa vesel, da je v proceduri uredba, da se za skupnostno samooskrbo dejansko uveljavi mesečni obračun energije. Veliko naporov vlagamo tudi, da bi pridobili tehnično pomoč le na prevzem za skupnostne projekte, ker tam rabimo podpore. V bistvu individualni projekti, sploh v gospodarstvu, ne rabijo takšne podpore. V bistvu večjo podporo bo predvsem za občine, da razvijajo potem skupnostne projekte na občinskem nivoju. Tu bo vsekakor igrala tudi kontaktna točka OVE svojo vlogo. Tako da hvala za poslušanje. Rajko, hvala za izčrpno predstavitev. Točno si zaključil. Če ima kdo kakšna vprašanja, lahko vpraša. Drugač pa ta predstavitev, kakor študija, bo na voljo na spletni strani. Če ni vprašanj,
Rajko, si bil dosti izčrpen, tako da ni nobenih vprašanj. Tako da hvala vsem, da ste se udeležili te predstavitve. Upam, da ste odnesli tukaj dosti teh novih znanj, katera bodo zelo pomembna pri svetovanju oziroma pri delovanju svetovalne mreže kontaktne točke na OVE. Tako da hvala lepa in se vidimo naslednji četrtek. Adijo. Nasvidenje. Hvala za poslušanje. Hvala, adijo. Kontaktno pa imate za dodatno vprašanje.